Святу ліпша розцені, об'єта міська терта, позвіри спіль, огля святі, п'єсі на він зимає. Братве, се всако літо веселі та наш чудовіти виноград в Робадію, ще боль па наші стальні брачі, ki se vse leto veselijo, da bodo priča veselemu in nepozabnemu druženju. Kot ste videli, se vse začenja pri krepkem zajtrku, kajti veliko kalorij bomo rabili, preden bomo obrali dolg in strm vinograd. Zato je zelo pomembno, da je ob tebi pravi sodelavec ali sodelavka, saj bo tako delo šlo hitro od rok, in tudi pogovor bo bolj zanimiv in kratkočasen. Naši brači so spretnih rok in delovnih navad, zato delo hitro napreduje, tako da imajo tisti, ki grozdje spravljajo do preše, kar polne roke dela. Tu bi bilo seveda lepo videti lesene brente na plečih postavnih fantov, a taki so pač moderni časi. Pri preši grozdje najprej zmeljemo. Spodaj pod prešo pa že curlja dragoceni sladki mošt, ki v dolgih curkih veselo žubori v penečo sekat. Ko se nateče dovolj te dragocene tekočine, je že tu vrli Ivan, ki po strmih vinogradniških poteh mošt zvozi do kleti. Medtem si naši brači privoščijo malo počitka in okrepčila, ki jim spet vrneta moč in veselje. Potem spet pridno berejo naprej, čeprav roke že skelijo, vročina močno pripeka in pekoči znoj nam zaliva utrujene oči. Usta, ki so bila prej vesela in žlobodrava, postajajo sedaj vse bolj suha. Šele ko pridejo do konca vinograda, si obrišejo potno čelo in se pošteno zravnajo. Po kupici ali dveh tekočega okrepčila se potem takole veseli vračajo tja, kjer smo se zjutraj zbrali. Tam pa je ob obilno obloženi mizi nad vse glasno in veselo. Ko potolažimo pekočo žejo in potešimo nadležno lakoto, začnemo obujati spomine na stara leta. Koliko zanimivih anekdot se tedaj obudi in koliko lepih domačih pesmi zapojemo. Na začetku je še vse nekoliko razglašeno, toda postopoma je melodija vse lepša in lepša. Ker vsega tega niste mogli slišati, prisluhnite eni takih, ki smo jo še kar dobro zapeli. Tudi druge rožice cveto, pa tega ne storijo, kar je storila ravno ta, ki nas je napojila. Kar je storila ravno tako, ki nas je napojila. Otroko zlato grozdje da, da že poznamo Sì, non puoi stare.